cominciò un inizio. Usè propade. Usè mine. Le svet ostate. Le chas ustraja. Stojim op. Utemeljitelju slovenskega modernega gledališča in modernizatorju zagrebškega kazališta, gospodu Ignaciju Borštetku. 17. september 1913. Dragi prijatelju, cenjeni intendant, gospodine Treščec, pišem vam, ker me je strah za prihodnost siromašne barčice slovenske talije. Za nas pride v poštev le gospod Ignaci Borštnik. O tem smo že razpravljali, Borštnik je problem. Gorje nam gorje, gorje nam gorje, težko v tem trenutku je človeku. Ko vidi, da prejenja gledališče. Borštnikova noga se previdno dotakne perona. Domača tla. Z navdušenjem bom znova delal, da bom vzgojil domač naraščaj. Alkoholik in erotoman! Hotel pri modri opici. Svetovna kinoglumica Karla Negri. Gola. Borštnik točen iz zelja. Prazne dvorane. Prazne dvorane, prazne dvorane, pa še cesar je bolan. Sodobnega slovenskega gledališča, kot si si zmerom želel. Konec slovenskega gledališča.